organizirati, predno pride beseda za motor, nekaj povedal iz svoje lastne izkušnje. Žal, imam tudi tako izkušnje. Tudi do 4. ali 5. septembra leta 2008, ne, ko se je začelo že v pomladi govoriti, zdaj pa prihaja, zdaj pa prihaja, zdaj pa prihaja. Vstopili smo v volilno kampanjo, leto 2008, 11. septembra so bile volitve, več ne smo vidne ne vara, je bilo to 5. septembra, so bili dnevi, v kateri se bil povabljen in takrat je slovenska javnost prvič videla tako imenovan film o Patriji. Režiserja Matosa Berga. Film o Patriji je bilo takrat stresenih nekaj nuklearnih tez, ki so vse središče v tem, ki je tudi Janis Janša fotografiran, v kadru, vse so središče v tem, da si je državljan J, s Patrijo zagotovo penzijo, zagotovo si je penzijo s Patrijo. Torej, jaz sem tisti film gledal, za razliko od ostalih kolegov, ki skupil sem, da ta film je popolnoma konstrukt. V tem filmu ni ene same besede res. Rok Pravnik, ki sem šel pogledati na nekaj filme v Vnuku, je temu filmu in zgodbi Patrija v celotnem septembru dajal neskončne uspešnje. Pisal je samo v tem, v Patriju, v tem Janšica, v tem Tvica Otirka, da se svet maje, Evropska unija iz značaja skače, Atlantiko zamrznu ali pa sklapel in tako gor, zaradi Janeza Janša in Patrije. Mi smo živeli, spomnite se, v starni atmosferi prasirane laži. Mene so kolegi na fakulteti začudeno sprašvali, ja, pa nisi, kaj ti govoriš po televiziji, a nisi videl, da bo dobil penzijo iz tega. Sem rekel, seveda je nekaj dobil, ne, seveda je nekaj dobil. Hočem reči, če je zmeza, leta 2010-2011 so se začeli odvijati in zaključevati kot prvi sodni postopki, v katerem je potem ta črka J potovala Janez Janše do seveda Jerebiča, pa potem je potovala še naprej, pa potuje še nekam na Hrvaško, da je J, vmeslim še Turček, vse kota ta črka J. Skratka, ta črka J se je v tem času kar preselila ne samo iz Ljubljane, ne samo v Janez Janšo, ampak je šla že na Hrvaško, tam je direktor nekega črka J. V glavu, hočem reči, gledajte, kaj je temelj, hočem reči, mediji so izkoriščeni za to, da brez kakršnega koli sramu plasirajo laž. Če bo Janez Janša na filmu v začetku volilne kampanje, predstavljate si, kakšna teza, kakšna teža, je naš človek obdal, da je pobral nekoliko milijonov, ne, za to, da si je zagotovil, je danes po 40 letih slovensko pravosodje, po 40 obravnavi v krožnem sodišču, obtožen neke vrste, če se pravilno spominjamo, ne rečemo do kolegnega kraja časa, ampak ne obhodljivega šuma ali nekaj komunikacijskega, ali nekaj samo po sebi, popolnoma absurdno, do te stopne, da se je z tega nestek. Hočem reči, tranzicijska oblast, ki jo je posebno, zdaj ne počem malo, ampak več čas ni nadmoča, je natančno vedno, ker komunisti so bili najprej pokvarjeni in odvezani vsakih odgovornosti do uporabe, svetosti, do vseh stvari, ki ljudje normalni pišemo z dolim začetnosti. Laž, prevara, pravila, vse. Ljudje bomo mi prenesli do demokracije.
to niso. Naša dužnost je, da pozovemo vse ljudi do
so naši, veliko brate in sestre, če počne populično pretričanje nazivanje, ki ne vedo, kakšni scenarij se zadnji odigravajo, ki ne vedo, da se ti scenarij odigravajo zaradi tukaj že par pomenjene slabe banke, ki bo razkrila, kdo se je populično in zaradi državnega politika. Naša dožnost je, na koncu, da pozovemo te ljudi, da pritisnemo na vodstvo svoj zrak, da po mladne stranke najdejo enotni jezik, najdejo enotni nastop in skupaj stopimo za to, da Slovenijo popeljamo naprej. Thank you.